Živijo, pozdravljene, upam, da se slišimo. Dobrodošli na okrogli mizi, na kateri bomo predstavili Kvartirjevo novo raziskavo o spolnem zdravju in spolnih praksah lesbih, biseksualk, transspolnih in interspolnih oseb v Sloveniji. Raziskava je nastala, ker smo v društvu Kvartir pri delu z LGBT skupnostjo veliko krat naletele na vprašanje, kje je najti LGBT prijazno ginekologinjo. Hkrati pa smo naletele tudi na anekdotna poročila, da se lezbike pri dostopanju do ginekoloških storitev pogosto soočajo z diskriminacijo ali z neznanjem. Slišali smo recimo, da se jim pregled zavrne, zato ker ne prakticirajo prave spolnosti, ali pa da se jih pošlje k otroškemu ginekologu in podobno. Preden pa bi se lotile kakršnegakoli aktivističnega projekta na tem področju, smo želeli empirično preveriti, kakšna je dejanska situacija. V anketo smo se odločili vključiti vse LGBT populacije, ki se jih ginekologija tiče in ki so po drugi strani pogosto zanemarjene v programih spolnega zdravja. Naš končni vzorec so tako predstavljale lezbike, biseksualke, transspolne in interspolne osebe. Raziskovalno področje pa smo iz ginekologije razširile še na spolne prakse, na spolno nasilje in na varno spolnost, zato ker so po eni strani to vsa področja, ki lahko vplivajo na ginekologijo, in po drugi strani zato ker smo želele izkoristiti edinstven pogled v to populacijo, v kateri ne obstaja veliko raziskav, še posebej ne pri nas. Povezali smo se z društvom študentov medicine, specifično z njihovim projektom Virus, ki deluje na področju spolnega zdravja, in pa strokovno svetovalko doktorico Gabrielo Simetinger, ker smo želeli kvalitetno pokriti tako LGBT aspekt kot medicinski aspekt raziskave. Ekipo, ki je delala na projektu, sestavljamo Nina Demšar, ki je mlada raziskovalka, Zala Gradecki, ki je študentka medicine, Vanja Hreščak, ki je mlada zdravnica, Tjaša Perger-Majeršič, ki je študentka fizioterapije in Kvartirjeva aktivistka, in pa Ada Črnoša, ki sem koordinatorko Kvartirjevega biseksualnega programa. Na tej točki bi omenila tudi, da je raziskava v spletni obliki, se pravi celoten PDF je brezplačno dostopen na Kvartirjevi spletni strani kvartir.org. Evo, to je za kratek uvod z moje strani vse. Zdaj nam bo Nina podala še nekaj logističnih napotkov, potem pa bomo predstavili glavne ugotovitve raziskave in na koncu bo tudi čas za vprašanje iz publike. Zdravo še iz moje strani, kakor je Ada rekla, bom zdaj samo na hitro predstavila nekaj tehničnih stvari, torej zaenkrat imate vsi ugasnjene mikrofone in kamere, medtem ko po predstavitvah boste lahko jih prižgali in poprašali vprašanja tudi prek tega. Drugače pa kadarkoli na katerikoli točki ste dobrodošli, da v chat napišete, kar naslovite name Nina Demšar, in bom zbirala ta vprašanja in pa tudi še torej na Facebooku, kjer imamo live stream, tudi tam lahko napišete vprašanja in bomo vse to pogledali. Zdaj pa bomo začele s predstavitvijo. Da, no, jaz bom pa kar začela z predstavitvijo pravzaprav glavnega dela naše raziskave, in sicer kaj nam pravzaprav raziskava pove o izkušnjah skupnosti z ginekologijo. No, anketiranke imajo z obiskom pri ginekologini večinoma pozitivne izkušnje, tako z ginekologinjo kot tudi z medicinsko sestro, to je zelo spodbuden podatek, vendar je več kot polovica neheteroseksualk sploh ni razkritih, kar pa lahko vodi v pomanjkljivo obravnavo. O tem boste več slišali naprej. Tiste, ki so razkrite, so imele pretežno pozitiven odziv, tako biseksualke, lezbike kot transspolne osebe. Dodatno je spodbudno tudi majhno število zaznanih primerov, kjer so neznanje, predsodki ali politično prepričanje ginekologije vplivala na nestrokovno obravnavo, odnos ali pa celo na zavrnitev pregleda in odzemanje brisa. Pojavijo se pa sicer tudi slabe izkušnje z ginekologinjami, te niso zamerljivi. Tukaj bi rada tudi omenila dve razliki, ki so se pojavile med anketirankami. In sicer prva je, da je razkritih več lezbih kakor biseksualnih žensk. Druga pa je razlika med anketirankami, ki živijo v mestu, in tistimi, ki živijo v kraju ali na vasi.
Namreč anketiranke iz kraja in vasi redkeje hodijo ginekologini, ter se pri ginekologini tudi veliko redkeje skirijo. Zanimivo je, da so sicer vse anketiranke iz ginekologine imele primerljive izkušnje, se pravi tiste z vasi oziroma kraja se z nestrpnostjo ali neznanjem niso srečale nič pogosteje, kakor tiste z mesta. Zdravstveno oskrba LGBTI plus populacije iz manjših krajev je vsekakor področje, ki zahteva dodatno pozornost. Presenetljivi bi odstotek tisti, ki še nikoli niso bili na obisku pri ginekologini in je bil večji kot pričakovano, predvsem pri visok odstotek starejših od 20, populacije od 20 let in sicer ta je znašal kar 22,4%. Ta predvsem izpostavi pomankljivo informiranost LGBTI plus skupnosti o pomembnosti ginekološkega pregleda, ne glede na spolno usmerjenost ali aktivnost. Posebej statistika opozarja tudi na PAP test in sicer tretjina vseh anketirank še nikoli ni bila na odvzemu brisa materničnega vratu. Delež pregledanosti starejših od 20 let je namreč znašal le 59,9%. To je zanimivo, saj je državni program ZORA, katerega cilj je v Sloveniji doseči najmanj 70% odsotnost pregledanosti vseh žensk v starosti od 20 do 64 let. V splošni populaciji ta cilj dosegel že leta 2006. Skupnost pa očitno ne dosega željenih ciljev splošne populacije. Če se potem osredotočimo specifično na trans skupnost, tukaj bi rada najprej poudarila, da je pač treba pri zaključkih vzorca transspolnih oseb biti previdni, saj je vpraševalnik reševalo majhno število oseb in je težko pospešiti te izkušnje na celotno populacijo transspolnih oseb. Poleg tega smo poštevali le del vzorca, ki je zaradi svoje anatomije mora obiskovati ginekologijo in ne celotnega vzorca transspolnih oseb. Pri transspolnih osebah se je tudi pojavil razkorak med skupino večinoma nebinarnih oseb s predpisanim ženskim spolom, ki nimajo za ginekologe specifičnih potreb in se sploh ne identificirajo kot transspolne osebe, ter med transspolnimi osebami, ki imajo za ginekologijo specifične potrebe in okoliščine. Tako se je na primer pokazalo, da so transspolni moški v vzorcu vsi razkriti svoji ginekologini, nebinarne osebe pa večinoma ne. Saj se mnogim zdi, da to sploh ni potrebno. Tudi tiste nebinarne osebe, ki so vse ginekologije razkrite, so teme načela same, pri transspolnih moških pa je ginekologija vedela običajno že posredno iz podatkov ali iz konzilija. Na splošno so sicer transspolne osebe imele pozitivno izkušnjo z razkritjem pri ginekologini, tudi sicer v veliki meri so priporočale o primerni obravnavi in le nekaj jih je omenilo negativne situacije. Omeniti pa je vredno tudi velik delež našega vzorca transspolnih oseb, ki sploh ne obiskuje ginekologinje, saj je bilo to kar polovica transspolnih moških in dobro četrtina nebinarnih oseb. No, to bi bilo to za podatke o sami ginekologiji, pa bi besedo predala kar lepo naprej Adi. Jaz bom sedaj predstavila ugotovitve na področju spolnega nasilja in spolnega življenja. Spolno nasilje smo preverjali v anketi, zato ker lahko vpliva tako na zdravje, na obiske pri ginekologini, kot na spolno življenje in ker raziskave iz tujine kažejo, da so manjšine lahko bolj ranljive za spolno nasilje. Za vsako izmed kategorij smo tudi podali primere, da je bilo jasno, kaj smo z njo mislile. Posilstvo smo tako definirali kot penetracijo proti volji anketiranke ali ko je spala oziroma ko je bila preveč pijana, da bi se lahko odločila. Spolni napad smo definirali kot druge oblike spolnosti proti volji anketiranke, ko je spala oziroma ko je bila preveč pijana, da bi se lahko odločila. Spolno nadlegovanje smo definirali kot neželeno dotikanje, možni odgovori pa so bili še verbalno nadlegovanje, nikoli nisem doživela spolnega nasilja in drugo. Najpogostejši obliki spolnega nasilja, ki jo je doživelo več kot 60% anketirank, sta bili verbalno in spolno nadlegovanje. Posilstvo je doživelo 11% anketirank, kar je primerljivo s populacijo heteroseksualnih žensk, pri kateri se v Sloveniji poroča o 12%. Na tej točki bi dodala, da smo za primerjavo za heteroseksualno populacijo uporabljali knjigo Spolno življenje v Sloveniji, ki je edina večja nacionalna reprezentativna raziskava na tem področju pri nas. Ima pa to težavo, da je šla leta 2011, anketa je bila narejena še prej, kar pomeni, da je naša glavna referenca za heteroseksualne primerjave nekoliko zastarela.
Vendar pa nismo primerjali samo s heteroseksualno populacijo, ampak smo naš vzorec tudi razdelili na lezbike in na biseksualke in tukaj se nam je pokazala neka nova slika. Biseksualke doživljajo več nasilja, tako od lezbik, kot od heteroseksualk, kar je skladno z raziskavami iz tujine, ki vedno znova kažejo, da so biseksualke najbolj ranljiva skupina na podlagi spolne usmerjenosti za spolno nasilje. Razlogi, zakaj so biseksualne ženske tako ranljive za spolno nasilje, so slabo preučeni, raziskovalke pa jih ponovadi pripisujejo hiperseksualizaciji biseksualnih žensk, se pravi neki percepciji v naši družbi, da so biseksualne ženske posebej promiskuitetne ali da iščejo pozornost. Podobno primerjavo smo naredile tudi med cispolno in transpolno populacijo v našem vzorcu, da bi videla, ali se nam tu pokaže kak podoben trend. In izkazalo se je, da transpolne osebe doživljajo določene oblike nasilja v večji meri, ampak da ta vzorec ni tako jasen kot razlika med biseksualkami in lezbikami, vendar pa je tukaj treba imeti v mislih, tako kot je že Zara izpostavila, da je transpolen vzorec, podobno kot ta populacija, bil bistveno manjši. Če gremo zdaj naprej na spolno življenje, smo tam najprej preverjali, ali so anketiranke spolno aktivne znotraj zveze ali kako drugače. Polovica jih je bila v monogamni zvezi, petina jih sploh ni bila spolno aktivnih, manjši delek pa jih je bil spolno aktivnih ali znotraj nemonogamne zveze ali pa so prakticirale priložnostne spolne odnose. Tudi tukaj smo naredile primerjavo med lezbikami in biseksualkami in ponovno se nam je pokazala razlika in sicer so lezbike, kot lahko vidite na grafu, večinsko monogamni zvezi, pri biseksualkah pa so bili deleži bolj enakomerno porazdeljeni med vsemi možnostmi, kar se ponovno sklada z ugotovitvami iz tujine. Poprečno število spolnih partnerk, zdaj govorim ponovno o celotnem vzorcu, v zadnjih dveh letih, se pravi medijana, je bila ena, kar je enako poprečnemu številu spolnih partnerjev pri heteroseksualnih ženskah v Sloveniji. Potem smo povprašali še po najpogostejših oblikah spolnosti, ki jih naše anketiranke prakticirajo. Nekaj najpogostejših lahko vidite na predstavitvi. Najpogostejše so bile uporaba rok na ali v genitalijah, oralni seks na vulvi, vaginalna penetracija in uporaba igračk. Primerjava s heteroseksualnimi ženskami v Sloveniji pokaže, da so prve tri kategorije pri naših anketirankah in pri heteroseksualkah iste, ampak da so drugačne, da se pojavijo v drugačnem vrstnem redu in v drugačnih deležih. Uporaba igračk v heteroseksualni raziskavi sploh ni bila ponujena kot možnost, tako da tu nimamo nobene primerjave. Pri analni penetraciji pa se je izkazalo, da je naše anketiranke prakticirajo v dvakrat večjem deležu kot heteroseksualke, čeprav je bila med našimi anketirankami precej nizko na lestvici. Heteroseksualna raziskava spolno življenje v Sloveniji sklene, da je spolni vsakdan v Sloveniji razmeroma enostaven in predvidljiv. In če se nekako ozremo na to in skušamo ugotoviti, kaj bi lahko rekle o spolnem življenju, se upravičujem naših anketirank, lahko rečemo, da je bolj raznoliko in da kaže neko večjo odprtost za različne spolne prakse. Vendar pa je pri tem treba upoštevati ponovno zastarelost tiste raziskave in da se je verjetno tudi v heteroseksualnem spolnem življenju od takrat že kaj spremenilo in po drugi strani, da so naše anketiranke morda bolj pripravljene biti iskrene. Spolno življenje Slovenije opozori, da heteroseksualne anketiranke verjetno zaradi stigme in zaradi spolnih norm ne poročajo vedno pravilnih številk, da včasih verjetno poročajo o manjših številkah, in to je sicer špekulacija, ampak morda lahko sklepamo, da naša populacija, ki je že svojo spolno usmerjenost ali svojim spolom prekršila heteronormativna pričakovanja, je malo manj obremenjena s temi normami in bolj pripravljena biti iskrena in ima manj obremenjen odnos do spolnosti. V nadaljevanju, če nadaljujemo s spolnostjo, nam bo Tjaša predstavila, kaj pa smo ugotovile na področju varne spolnosti. Torej, poleg tega, katere oblike spolnosti naše anketiranke prakticirajo, nas je zanimalo tudi, ali se pri tem zaščitijo,
ter katere metode zaščite poznajo. To vprašanje smo namenoma postavili v obliku odprtega vprašanja, kjer so anketiranke lahko same naštele vse načine, kako prakticirati varno spolnost pri LGBT plus spolnih odnosih, ki jih poznajo. Te odgovore smo na to kategorizirale in poenotile, kjer so anketiranke uporabljale različne besede za iste metode in koncepte, ali pa so uporabljale besede v angleščini, ali pa so opisale metodo nadaljše. Odgovore smo potem razdelile v tele kategorije in sicer na ustrezne metode, ki zmanjšujejo tveganje za prenos spolno prenosljivih okužb, na ustrezne metode preventive, na metode izogibanja tveganim spolnim praksam, na ustrezne metode za preprečevanje zanositve in metode, ki niso znanstveno priznane kot ustrezne. Pokazalo se je, da je v povprečju so anketiranke naštele po eno metodo. In sicer največji delež, dobrih 53% je kot edino metodo naštelo kondom. Naslednji najpogostejši odgovor je bila folija za oralni seks na vulvi ali anusu. Še naslednja najpogostejša številka je bil odgovor nobene. Tukaj smo štele vse, ki so odgovor pustile ali prazen, ali pa so odgovorile nič, nobene, itd. Na tej točki bi omenila, kaj sploh mislimo z varno spolnostjo, kaj mislimo z zaščito. Tukaj sta dve plati in sicer ena stvar je prenos spolno prenosljivih okužb, druga stvar je pa zaščita oziroma preprečitev zanositve. Glede na to, kako pogost je bil odgovor kondom kot edini odgovor, ki so ga anketiranke poznale, se pokaže, da so informacije, ki jih anketiranke imajo, zelo heteronormativne. To je logično in smiselno glede na to, kako kakšen je naš sistem izobraževanja in kako malo spolne vzgoje prejmemo in kako heterocentrična je. Pokazalo se je tudi problem besedišča in sicer na primeru folije je večina anketiran, ki je podala ta odgovor, uporabila kar angliško besedo dental dam. Vse, ki so uporabili kakšno slovensko verzijo tega, so si mogle besedišče izmisliti same, ker se niti en izraz ni ponovil dvakrat. Odgovarjale so vse od krpica iz lateksa, folija za fičko, ženski kondom za na jezik, se ne spomnim imena, prozorna folija. To kaže na izrazito pomankanje informacij v slovenščini in pač pomankanje informacij specifičnih za njih. Zanimivo je, da nobena anketiranka ni navajala prekinjenega spolnega odnosa in pa štetja varnih dni, kar sta pogosto navajani metodi v spolno življenje v Sloveniji. Prekinjen spolni odnos je celo najpogosteje navajena metoda zaščite. Tukaj se verjetno kaže na to, da obstaja določena razlika v motivaciji za zaščito med straight in našo populacijo, kjer v velikem delu odnosov, o katerih govorimo, nevarnost zanositve ne obstaja. Potem naprej nas je pa zanimalo še, katere od teh metod, ki jih poznajo, pa dejansko tudi uporabljajo. Tukaj je graf, ki je v bistvu isti graf, kot tisti, ki smo ga videli pri Adi, o tem, katere oblike spolnosti anketiranke prakticirajo. S tem, da je temneje obarvan delež zaščitenih spolnih odnosov. Torej, anketirankam smo ponudili
iste oblike, za katere so navedle, da jih prakticirajo, in jih vprašali, pri kateri od njih pa se zaščitijo. Pokazalo se je, da najpogosteje uporabljajo zaščito pri penetraciji, pri vaginalni in vaginalni penetraciji, navajajo pa tudi, da varno uporabljajo igračke. Pri ostalih oblikah spolnosti, ki jih prakticirajo pogosteje, se zaščitijo mnogo, mnogo redkeje. To morda nakazuje na to, katere oblike spolnosti anketiranke dojemajo kot tvegane. Torej, v bistvu penetracija je tisto, kjer dojemajo neko stopnjo tveganja in tam se zaščitijo. Pri ostalih oblikah jih ne dojemajo kot tako tvegane. Tukaj je pomemben dostop do pravilnih, relevantnih informacij. Če ne veš, kako se nečemu reče v slovenščini, če še nikoli nisi slišal za to, da mogoče so pa tudi oralni spolni odnosi na vulvi, imajo določeno raven tveganja za prenos spolno prenosljivih okužb, potem pač ne moreš se odločati za svoje zdravje na podlagi informiranosti, če pač te informacije ne obstajajo. Zato je pač pomembno, da se fokusiramo v prihodnosti tudi na izobraževanje skupnosti in na podajanje teh njim relevantnih informacij. Zdaj bo pa še Vanja zaključila in povzela naše misli. Hvala, Tjaša. No, jaz bi se pa fokusirala na negativne izkušnje oziroma slabše izkušnje naših anketirank in kaj lahko naredimo glede tega, torej specifično na slabše izkušnje anketirank, ki se po določenih stvarih razlikujejo od slabših izkušenj splošne populacije. Kje je ta bistvena razlika? Že pripadniki LGBT plus populacije na splošno spadajo v skupino, ki je močno izpostavljena stereotipiziranju, predsodkom, obsojanju in diskriminaciji. Vse to pa se ponavadi zgodi potem, ko se oseba razkrije. Kaj vse mislimo s tem razkritjem? Lahko je pač to le, lahko je to identiteta, spolna usmerjenost, spolno življenje. Razkritje ni lahka stvar, ne delamo je vsak dan. Morda je celo tako strašna zaradi strahu pred predsodki, da osebe tega sploh nikoli ne naredijo. In razkritje je žal lahko tudi ključni del kakovostne obravnave v zdravstvenem sistemu, še posebej pri ginekologu in nekako je potem to nujno zlo, s katerim se potrebno soočiti. Tukaj imamo naštete negativna pričevanja oziroma razloge, zakaj se naše anketiranke niso razkrile ali kaj so doživele, ko so se razkrile. Ni potrebno, da zdaj to berete. Boste imeli tudi na koncu vse te oblačke, da si boste lahko v miru prebrali. Tudi naša raziskava je pokazala, da razkritje da je oteženo, da se nekatere izogibajo razkritju, če to ni nujno potrebno, in da tudi tiste, ki bi to nujno potrebovale, se iz strahu pred nerazumevanjem in diskriminacijo temu pač izognejo. In kaj lahko storimo glede tega? Problem je sistemski, seveda, tako na državni ravni, kultura Slovenije nasploh, ki se pač počasi spreminja, upam, da na boljše, ampak na to nimamo prav veliko vpliva, razen s konstantnim aktivizmom, ki lahko vpliva tudi na izobraževanje, v smislu, kaj vse je v kurikulumu. Recimo, če bi bilo vključeno že osnovno šolsko, srednje šolsko izobrazbo, da LGBT i plus osebe sploh obstajajo, ne, za začetek, potem pa tudi pri spolni vzgoji, ki je trenutno zelo okrnjena in ne dobijo zadostnih informacij.
Potem seveda tudi na ravni zdravstvenega sistema in zdravstvenih delavcev. Tudi mi imamo okrnjena izobraževanja in pomankljive informacije, ki bi bile relevantne za naše paciente. Kar lahko storimo je, da pripomoremo dodatno k varovanju osebnih podatkov, ker se osebe bojo razkriti tudi iz tega razloga, ker pač Slovenija majhna in takoj, ko nekdo govori, se lahko razve, niso vse osebe razkrite vsem osebam v svojem okolju in razumljivo, da se potem iz nezaupanja nočejo razkriti. Potem je tudi še človeški faktor. Večina nas je šlo ta poklic zato, ker imamo radi ljudi, ker se radi trudimo za nje in pripomoremo k čim boljši obravnavi naših pacijentov. Seveda imamo pa povsod tu pa tam kakšno gnilo jabko, ki je seveda je potrebno prijaviti take primere, primere diskriminacije, nekorektne obravnave, ampak nekaterih ljudi se tudi prisilno ne da spremeniti in potem je bolje, da se takim osebam izognemo. To pa lahko pripomoremo sami k temu kot posamezniki, da poročamo o tem, če se že ne upamo prijaviti na organe, potem si med sabo povemo, da mogoče prihranimo komu drugemu. Ker tudi informiranje, tudi na ravni tega, da potem pač sami najdemo informacije, da se znotraj skupnosti izobražujemo in tu najdemo podatke, sicer je žalostno, da tega ni na državni ravni, ampak začasno je tudi to v redu, torej podpirati vse prostovoljne projekte, ki vam podajajo uporabne informacije. Lahko s tudi lastnim odzivanjem in proaktivnostjo pripomorete k boljši svoji obravnavi in poskrbite tako za svoje zdravje in svoje pravice. Kaj mislim s tem, ko dobite povabilo odzore, ne glede na to, kaj ste slišali, kaj so vam povedali, se na to odzovete in greste na pregled. Če aktivno sodelujete v pogovoru, pa zdravniki smo tudi samo ljudje in se včasih zmotimo, večinoma smo dobro namerni, tako da ne nas takoj kaznovati, če naredimo kakšno napako. Pomagajte tudi nam, ne samo med sabo v skupnosti, da lahko potem skupaj imamo kar se da kvalitetno obravnavo. Če mogoče kdaj kaj pozabimo vprašati, če, ker se nam ne zdi relevantno, recimo, da imate trenutno neko težavo, ki ni povezana s tem, da ste nekoč v preteklosti imeli slabo izkušnjo s spolnim nadlegovanjem, spolnim nasiljem. Tega pač ne vprašamo vedno rutinsko, lahko tudi pozabimo. To ni najlažja tema, da jo začnete sami, ampak del odgovornosti, da opozorite na to, je tudi na vas. Tako da nekako vzajemno vsi skupaj, da boste imeli vsi kvalitetno obravnavo in da lahko mi kot osebe, ki vam želimo pomagati, dosežemo najboljše, kar lahko. Tako, to bi bilo z moje strani vse. Če ima kdo kakšno vprašanje, je zdaj čas, da jih zbiramo. Če nimate navdiha, se bojo pa zdaj vrtela pričevanja, ki jih lahko v miru preberete in mogoče dobite tam kak navdih. Hvala. Kot je Vanja omenila, zdaj lahko postavljate vprašanja še vedno lahko v chatu, lahko na Facebooku, prek livestreama, lahko pa tudi prek kamere, prek mikrofona, karkoli vam je najlažje. Vam bomo pa dale zdaj mogoče kakšno minuto, da se pripravite, da se spomnite vprašanj, medtem pa ja, se bojo kazala ta pričanja. Zaenkrat v chatu vidim samo ploskanje, tako da hvala za to. tako da mogoče bom kar jaz začela z enim vprašanjem in sicer, kaj v bistvu je plan za naprej. Zdaj smo naredile to raziskavo, kaj pa bi naredile zdaj s temi podatki? Mogoče lahko kar jaz odgovorim. Tako, v bistvu smo želeli te podatke zbrati že v štartu z enim specifičnim namenom, pač poleg tega, da preverimo, kakšno je dejansko stanje, da potem
na podlagi teh podatkov naredimo delavnice, tako s projektom Virus za skupnost, se pravi sodelovanje s projektom Virus, bi naredile potem izobraževanja za kogarkoli, ki bi se jih želel udeležiti znotraj skupnosti, da podamo neke informacije o skrbi za spolno zdravje. In potem še drugi del, glede na to, kakšne stvari bi poročali o ginekologinjah, bi potem naredili tudi izobraževanje za ginekologinje oziroma vse zdravstvene delavce, ki bi želeli narediti korak več proti razumevanju naše skupnosti. Prej sem pozabila povedati, da mi ne želimo nobene posebne obravnave, samo da se nas pač obravnava kot vsakega drugega človeka. Mogoče zahtevamo malce odprtosti in da pustite svoje predsodke in stereotipe pred vrati, ampak to je pa to. Smo ljudje. ampak ja, včasih je težko načeti pogovor z nami. Ljudje se bojijo, tako da tukaj smo zato, da pomagamo obem stranem, čeprav smo vsi v istem zosu. Vanja, še eno vprašanje smo dobile tukaj v četu, katerega mislim, da verjetno boš tudi ti najbolj znala odgovoriti. In sicer vprašanje se glasi, kje bi se lahko testirali na sifilis, klamidijo, gonorejo, če nimamo osebnega zdravnika? Ja, to izpostavimo kot problem tudi v raziskavi, ker večinoma je zastonj testiranje targetirano in namenjeno bolj MSM populaciji, torej moškim, ki imajo spolne odnose z moškimi. Za enkrat je tako, da za te spolne prenosljive okužbe, ki so povzročene z bakterijami, torej točno te sifilis, gonoreja, klamidija, je za enkrat še vedno tako, da je potrebno imeti napotnico strani osebnega zdravnika oziroma ginekologa za dermatovenerološko obravnavo. Je pa, to so zdaj neuradne informacije, če komu kaj pomaga, če ste partnerke oziroma partner nekoga, ki je MSM, potem se lahko pogojno mogoče, če lepo prosite, priklopite testiranju na Legibitri, ker kot partner lahko pač zraven pristopite. Pa do pred kratkim se je dalo še na dermatovenerološki kliniki v Mariboru. Do pred kratkim se je dalo še naročiti na pregled brez napotnice. Se pravi, pokličete, poveste, da bi se naročili oziroma najbolje je iti tja osebno, ker potrebujejo vašo zdravstveno kartico in potem, ko prijete na vrsto čez kak mesec, imate tam obravnavo brez napotnice, ampak ne vem, kako je zdaj, ko je COVID, to zelo verjetno trenutno ni možno in ne vem, kako bo potem, ko se bojo stvari malce normalizirale. To je pa to, kar je trenutno v Sloveniji na voljo in kar se da storiti. Mislim, da obstaja sicer tudi neko samoplačniško testiranje, kar se tiče te situacije brez osebnega zdravnika, pa je vse v Ljubljani, zato ker je to taka nemogoča situacija, sem brala, da so zatrdili, da tudi če nimaš osebnega zdravnika, imaš pravico do zdravniške oskrbe v zdravstvenem domu, kjer si imel zadnjega osebnega zdravnika. Ne vem, kaj se rešče, nisi imel zadnjega osebnega zdravnika v Ljubljani, ampak po moje bi bilo potrebno v kraju, kjer živite, da bi se dalo nekako prepričati zdravstveni dom tam, da vam omogočajo pregled pri nekom pri dežurnem zdravniku, tudi če nimate izbranega osebnega zdravnika. Hvala obema za ta odgovor, da smo dobile še eno vprašanje in sicer, ki živijo, mene samo zanima točna številka anketiranih in pa starost anketirank. Če je bilo že kje navedeno, sem spregledala, mislim, da ni bilo točno navedeno, je sicer v poročilu, ampak bom kar jaz mogoče odgovorila na to vprašanje, glede na to, da sem imela čez številke tukaj.
Naš vzorec je vključeval 260 oseb, od teh, ki so končale celotni vprašanje, ki je bil kar dolg, torej začel se je s 401, ampak niso vsi prišli do konca. Povprečna starost je bila 25,5 let, to govorim medijano, zaradi tega, ker je zelo neenakomerno porazdeljeno. Smo imeli pa anketiranke najmlajše 16 let, najstarejša pa je bila ena 62 let. Mogoče bi iz tega vprašanja lahko še nadaljevala z malo več temi demografskimi podatki, ker se mi zdi, da je zanimivo in dost vpliva na same rezultate, tako da če bi katera od vas še malo več povedala o tem, kdo so te osebe, ki so odgovarjale. Jaz mislim, da še ena stvar, ki bi jo bilo mogoče pri teh demografskih podatkih fino izpostaviti, je, da smo imeli tudi 81% anketirank, ki živijo v mestu. Deleži tistih, ki živijo v manjšem kraju ali ne vasi, pa je bil bistveno manjši. Tako da tudi to zna vplivati na naše rezultate. Kar se tiče spola, so večino vzorca predstavljale ženske, manj je bilo nebinarnih oseb. Kar se tiče spola pripisanega ob rojstvu, je 59% ime ob rojstvu bil pripisan ženski spol. Kar se tiče spolne usmerjenosti, je skoraj polovica vzorca so bile biseksualke, 41% jih je bilo lezbik, 5% jih je bilo kvir, potem pa še nekaj malega identitet pod drugo. To je nekako tako okvirno o demografskih podatkih. 95, ne 99. Hvala. Aha, smo dobili še eno dolgo vprašanje, aha, v bistvu bolj pripomba. Škoda, ker smo se spalili za eno leto. Ravno lani takle čas sem se spopadla prav s to tematiko varne oziroma varnejše spolnosti, ki pritiče skupnosti žensk, ki spijo z ženskami. Pisala sem članek za Drugart in sem imela kar struggle iskati neke slovenske vire, slovenske izraze za same prakse in pripomočke. Nekaj je sicer nastalo, ma bi s podatki, ki jih je zbrala vaša raziskava, mnogo bolj relevantno. Sama sem brez izvajanja dodatnih anket zbirala neke insajte na Mavričnem forumu, kjer je sama debata bila precej zastarana. Ja. Z veseljem se priključim kakršnikoli delavnici, izobraževanju, če boste v prihodnje kaj organizirali. Zelo dobrodošla, prosim, ker če kontaktiraš na mail, na Facebook, kjerkoli, Instagram, posod smo, bi bilo super sodelovati, zavesele smo, kogarkoli, ki bi se pridružil. Ja, res škoda, da se nismo sopadle časovno, še posebej, ker je ta naša raziskava se začela leta 2019, ampak epidemija in tako naprej in je malo trajalo, da smo prišli do samega zaključka. Ampak, ja, hvala. Aha, vidim, da je Ada tudi v chat napisala kvartirjev e-mail, tako da lahko pišeš tja, pa to velja tudi za vse ostale. Ampak katera od vas še kaj zakomentirati glede tega mogoče? Mene bi sem zanimala, kaj je nastalo iz tega, kar ste takrat za Drugart pisali in mislim, da bomo z veseljem prebrali in da lahko vidimo, če se nam kaj poklopi in lahko kaj nakuhamo skupaj v prihodnosti. Če si pripravljena prižgati mikrofon ali pa kamero, super, drugače pa dobimo link v mail. Super. Potem smo to opravile. Ja, super. Lepo videti, da se že stvari naprej premikajo. Ja, spet bi opomnila vse vas, ki ste tukaj, da lahko prižgete mikrofon, kamero, karkoli, da se lahko pogumite in postavite kakršnokoli vprašanje.
potem bi pa jaz še eno postavila, ki mogoče ni najbolj prijetno, ampak je nekaj, kar vem, da smo se veliko ukvarjali s tem, ko smo pripravljali poročilo, in sicer pomanjkljivosti študije. Ni treba, da gremo v vse stvari, kar smo napisali in razmišljali o njih, ker smo rade zelo kritične do sebe, ampak da bi mogoče malo katero od vas povedala, kaj so kakšne pomanjkljivosti oziroma bolj iz vidika, kaj bi rade izboljšale za mogoče kakšno nadaljno študijo v tej smeri, glede na to, da je to prva taka študija, ki je bila narejena v Sloveniji. Mogoče ena bi bila ta, da smo spraševali o oblikah razmeri, v katerih so anketiranke, smo spraševali samo o samo deklaraciji in nismo podali možnosti recimo varanja, ki se v, pač v raziskavah in v literaturi pokaže kot zelo pogosto, tako da smo pač anketiranke, ki so rekle, da so aktivne znotraj monogamne zveze, obravnavale kot da so aktivne znotraj monogamne zveze, ne glede na to, a je mogoče pač obstaja kakšna etična, neetična ne monogamija. Ena od stvari je bila tudi to, da mogoče nismo dale anketirankam dovolj možnosti podati svojih izkušenj, če so imele zelo različne izkušnje. Recimo, da pač nekatere so kot komentarje na koncu ankete napisale, da so bile pri večjih ginekologih in da so imele recimo pri nekaterih odlične izkušnje, pri nekaterih obupne izkušnje in da tam, kjer smo jih sprašvali o izkušnjah, niso čisto vedle, katero izkušnjo opisati, kater primer, na podlagi katerega primera odgovoriti na pač multiple choice vprašanja. Potem pa mogoče samo še dve stvari. Ena je, da se je pokazala potreba potem, da bi naredile razliko med tem, a anketiranke še nikoli niso bile spolno aktivne ali pa trenutno niso spolno aktivne, ker ja, to se je pokazala kot ena stvar. In da nismo spraševali potem, s kom so bile osebe, pač s kom so imele osebe v preteklosti spolne odnose, glede na spol. Ker vemo, da spolna usmerjenost nič ne pove o spolnem življenju. Nismo naredile neke razlike med tem, s kom glede na spol so v preteklosti bile, kar pa lahko pač je relevanten podatek, kar se tiče recimo interpretacije podatkov o tem, kdaj uporabljajo zaščito, recimo pač, ne vem, osebe, ki imajo spolne odnose z moškimi in z njim je bil ki jim je bil pripisan spolni, moški spol ob rojstvu, pa so same osebe, ki jim je bil pripisan ženski spol ob rojstvu, imajo mogoče drugačno motivacijo za uporabo kondoma kot kakšna druga kombinacija. To se je pojavilo kot, ne vem, če ima še kjera druga kakšno, ki se jim zdi bolj pomembna, ali pa kaj, za razložiti to, kar sem jaz povedala. Jaz se strinjam s tem, kar ste rekla, zato ker smo imeli nekaj primerov, kjer so anketiranke izpostavile, recimo zaščito uporabljam samo, ko spim s moškimi, ne pa tudi, ko spim s ženskami. In bi bilo to fino prihodnje malo podrobnije raziskati. Mene ste našli, da sem naredila napako in sicer nisem omogočila, da ostali tudi prižgete mikrofon in kamero, tako da zdaj imate dovoljenje in lahko postavljate vprašanja tudi na tak način. Ja, hej, jaz sem tak, ki je pisala ta članek, sem terenka tako že, ne vem, zdaj malo več kot dve leti na drugar, tukaj aktivna,
In sem se pač zaradi lastnih izkušenj začela spopadati pač s to tematiko, ker mi veliko osveščamo tudi o varni spolnosti, delimo informacije o testiranju, launchali smo ta page spolno prenosljive okužbe pri.si. Po drugi strani pa pač, če pogledam ta nek material, ki ga mi delimo, je ful, ne vem, ali nam rekla heteronormativen, ki pač tudi v gejski skupnosti ful pride, sam dobesedno nimamo niti enega materiala za harm reduction pri spolnosti. In pol je vse to nekako vodil v to, da sem začela to malo raziskvati in sem pol gledala tudi za neke te deme pri sano laborju, sem v bistvu zares nič ne obstaja, nič elegantnega. Na nekih ameriških pejčih sem pa najdla, ne vem, bizarjade, kakor je lateks rukavica, ki je tako aresa, ne. Tako da me v bistvu ful zanima, če imate tako kakšno perspektivo za naprej, da bi se, ne vem, v sodelovanju z nekim bo kolektivom, ki dela higienske izdelke, začeli razmišljati o lončanju kakšnih teh izdelkov na slovenski sceni ali kako. Mislim, kaj je vizija za naprej, pač zdaj? En problem tega področja je, zakaj tega pri nas nihče ni prej raziskal, zakaj je tudi nam to tako dolgo trajalo, da smo to raziskavo predelali, je preprosto zato, ker za področje spolnega zdravja ženski imajo spolne odnose, ženskami ne obstaja financiranje oziroma je tega financiranja zelo, zelo malo. Ta celoten projekt, celotna raziskava je bila prostovoljna, to smo mi naredile v svojem prostem času, poleg vseh ostalih projektov in služb in vsega ostalega, kar počnemo, čisto zato, kar se nam je zdelo pomembno. In prohodnje bi rade po eni strani začele naslavljati skupnost, predvsem kar se tiče izobraževanja o varni spolnosti, po drugi strani tudi ginekologinje. Ampak ne vemo, a nam bo uspelo za to pridobiti kako financiranje, a bo to spet eno teh projektov, ki temeljijo čisto na dobri volji, na zagnanosti, na tem, da se nam zdi ta tema pomembna. Dosti krat smo tudi skupnosti slišali komentarje, da pri nas se ne da nikjer dobiti dental demo. Tako da mogoče ena izmed prvih stvari bi bila prepričati kakšne trgovine, ki prodajo te izdelke, da poleg doma začnejo uvažati tudi dental deme. In pa verjetno izobraževanje čisto konkretno, kako lahko iz kondoma enostavno sama narediš dental dam. Zato, ker dental dami znajo biti tudi dražji od kondomov, kondome se da recimo na LGBT organizacijah tudi dobiti zastojn. Tako da, edni izmed problemov tukaj so finance. To je tak zelo iskreno povedano. Ja, jaz bi še dodala, da je tudi finančni problem z tega vidika, da dental dami niso tako profitabilni kot, kot kondomi in da v resnici so točno to, kar ime pove. To so folije, ki jih uporabljajo zobozdravniki za zaščito, če delajo z osebami, ki imajo lahko kakšne prenosljive ali bakterije, karkoli v ustih, da se oni zaščitijo, hkrati pa tudi kot nek kirurški pripomoček. In da tega pri nas v bistvu sploh ni kot oblika zaščite. Ne, jaz sem jih našla na Amazonu po zelo dragi ceni, tako kot je Ada rekla, kondom se dobi za manj kot evro, en dental dam pa stane 10. Tako da jaz vidim rešitev pri tem, da bi nekdo, če kdo pozna koga, ki se ukvarja z uvažanjem teh pripomočkov za medicinske namene, pa če mogoče lahko pač jih uvozi malo več in potem se to odkupimo pač organizacije in potem lahko prek nas. Se sicer vem, da pač ta dobava in ti aspekti, to ne gre skupaj z vsemi organizacijami, ampak mislim, da sex shopov ne bi mogli prepričati, da imajo to. Ker tudi, ko bojo na voljo,
mislim, da zaenkrat ljudje še ne bodo tega toliko uporabljali, kot bi bilo fino, da se uporablja. Treba je popularizirati. Imeli smo eno idejo, ki je bila sicer bolj šala, ampak mogoče pa bo, da naredimo eno kampanjo, majce, hashtag folija za pičko, da se nekako to promovira, da se bi, kaj pa je to, mogoče pa probamo, pa začnemo uporabljati, ne vem, mislim, da je pač tukaj potrebno več aktivacije z večjih strani. Jaz bi rada samo pozorila, da je doseb v četu dala link do dental demov in očitno se da to kupiti v lekarni v Ljubljani. Ja, oprosti, Pavla, če lahko. Pardon, se upravičujem. Ja, super, da si to omenila, zaradi tega, ker zdaj sem tudi jaz dobila idejo, da lahko mogoče pri naši organizaciji malo pritisnem, da mogoče bi tudi mi eno probno serijo tega proba stala na terenu. Oziroma med, bom pa tudi v tist mail, če malo več stvari napisala, sam se mi zdi, ne vem, kar se tiče te kampanje, dobra ideja, da bi se res, ne vem, kakšen ta socialen marketing, ki iz principa, ki nam dela stvari, bi znal narediti v redu, če se povežemo, ne vem, spolno prenosljive okužbe.si in to, ker je to naša glavna objektiva in spet za to skupnost nimamo dovolj podatkov, nimamo dovolj materijala, tako da se mi zdi, da tukaj lahko res ena plodna stvar nastane na enem zelo podhranjenem področju, kot ste rekle. Meni se zdi super. Jaz bi z veseljem, da neko sodelovanje izpostavimo, tako da se slišimo prek mailov. smo pa dobile še nekaj vprašanj. Hej, še eno vprašanje. Omenjate ginekologinje, so bile slučajno vse ženske ali uporabljate ženski spol kot neutralen? Je bil spol ginekologa tudi podatek, po katerem je vprašala anketa? Jaz se ne spomnim takrat, ko sem reševala. V sami anketi je vedno bil podčrtaj, torej ginekolog, podčrtaj in ja. Smo pa v poročilu uporabljali izključno ženski spol mišljeno kot neutralen. Je na začetku obrazloženo to, ampak spet ima še kakšna druga mogoče kaj za komentirati. Imamo celo poglavje v poročilu o tem, zakaj smo se odločile za kakšno besedo in tako. Mogoče to, da nismo spraševali o tem, katerega spola so njihovi ginekologi oziroma ginekologinje, da bi bila tle neka analiza glede na spol ginekologinje glede na izkušnje, smo pa spraševali potem, a jim je spol ginekologa pomemben, kjer se je pokazali, da večinoma in ni, da nekateri preferirajo žensko, ampak ja, nismo pa v smislu analize izkušenj glede na spol ginekologa oziroma ginekologinje, tega pa nisem. Če nima nobena od vas še kaj za pripomni, bi šla kar na naslednje vprašanje. Se pravi, če prav razumem, je v Sloveniji edina možnost za testiranje za vse možne znane spolno prenosljive okužbe, tudi za klamidijo in gonorejo, brez napotnice, mogoče samo na venerološki kliniki v MB. Za anonimno testiranje pa verjetno ni možnosti. Ste morda razmišljali o kakšni možni akciji tudi v zvezi s tem, da se samo testiranje naredi bolj dostopno? Vanja, po moje, da je to kar zate. Smo, seveda smo, ampak tako kot problem pri dental demu in ostalih stvareh je tukaj spet finančni problem. To je tudi eden od razlogov, zakaj mogoče nekateri zdravniki in ginekologi niso najbolj navdušeni nad predpisovanjem napotnic, ker so ti testi izjemno dragi. Tako da potem se tukaj malce držijo nazaj, tega sicer ne razložijo in potem nihče ne ve, zakaj mi pa noče dati napotnice, ampak ja, dejstvo je, da so ti testi zelo dragi in da je treba imeti zato, da zdravnik to predpiše dovolj utemeljene sume, da to opraviči zavarovalnici, ki drži vse vajeti v rokah, kar se financ tiče. Tako da za anonimno testiranje bi potrebovali veliko, veliko financ,
potem pa tudi osebje, ki bi bilo usposobljeno za odzem teh brisov, storage za določena gojišča in potem bi se to teoretično lahko poslalo v analizo, pa tudi to bi potem stalo. Tako da vse se začne in konča pri denarju, žal. Zato recimo tudi programi, tako kot je pač na Legebitri testiranje, pač je specifično za MSM populacijo, zaradi tega, ker to je edina populacija, za katero se da dobiti financiranje. Zaradi tega tudi oni, pač tudi njihove finance so omejene in zaradi tega pač ne morejo pač vključiti, tako da tudi tisto za partnerje ni nujno uradni del tega programa. Ampak ja, pač tle je stvar financiranja, ki na tem področju obstaja za MSM, ne obstaja pa za druge populacije. In to pač na vseh področjih, na področjih pač programov, na področjih raziskav, na splošno je pač na področju varne spolnosti je denar pač trenutno, v trenutni situaciji pač gre v MSM populacije pač zaradi zgodovinskih faktorjev in tako naprej. Pač dejansko je populacija moških, ki imajo spolne odnose z moškimi, bolj ranljiva na tem področju, tako da zasluženo, mislim, super je, da imamo te programe v Sloveniji, da to obstaja. Je pa problem... Ja, definitivno. Pač... argument ni manj financiranja za MSM programe, argument je več financiranja za ostale. Definitivno nočem preusmeriti, hočem samo dodatno. ja, pač hočemo malo za vzorec financiranje, toliko, da se lahko vzpostavi vsaj neke osnove, vsaj osnovno izobraževanje, neki osnovni viri, da ljudje vejo, kam se obrniti, kje najti informacije, da vejo, kaj se jih sploh tiče, ker mislim, da smo pač trenutno kar je tudi naša raziskava pokazala, da smo na točki, kjer potem naše anketiranke, ta populacija niti ne vejo, zakaj bi se varna spolnost njih tikala. Ja, definitivno je ena izmed najbolj težavnih situacij in bi moralo biti del našega javnozdravstvenega sistema. Se bom odla še naslednjega vprašanja. Hvala, Vanja, hvala. Meni bi se zdelo pomembno videti in prepoznati neke druge diskriminacije, ki dodatno vplivajo na pomankanje dostopa informacij in kakovostnih storitev. Večkrat diskriminirani ljudje, kot ljudje iz podeželja ali revni ali karkoli, imajo probably okrnjeno izkušnjo na drug način in bi bilo zanimivo opazovati, ali je v tem kakšen trend, povezava raznih dimenzij diskriminacije. Zanimivo bi bilo videti tudi reakcije zdravstvenih delavcev, kaj pomislijo, ko se srečajo s queer pacienti, a se počutijo dovolj pripravljeni na situacijo, a imajo dovolj izobrazbe, kako se pride do te izobrazbe, a je to mandatorno kot del faksa ali je vse to prostovoljno in po lastnih financah. Mogoče, če razdelimo to na dva dela, torej najprej na te pač da intersekcionalni del, mogoče Ada, če bi se ti tega lotila, potem pa še samo izobraževanje zdravnikov, pa za Vanjo. Ja. Ja, mogoče bo tudi Zara znala, kaj o tem povedati. Kar se tiče te multiple diskriminacije, se nam je recimo pokazalo pri cepljenju za HPV, da je velik delež tistih anketirank, ki poznajo cepljenje in se želijo iti cepiti, glavni razlog, zakaj se ne grejo cepiti, je zato, ker je cepljenje predrago. Za tiste, ki so pač toliko stare, da niso bile vključene v rutinsko cepljenje. Kar se tiče podeželja, smo imeli glavni problem že to, kar smo imeli, da je bil naš vzorec večinsko iz mesta.
In smo sicer potem tudi preverili, kako so se, o tem je že Zara govorila, kako so se razlikovale izkušnje tistih iz mesta in iz podeželja. In mislim, da je definitivno zdravstvena oskrba oseb iz podeželja, kar se je nam tudi tu nakazalo, ena zelo podhranjena tema, ki jo je treba, ki bi jo bo treba naslavljati, ampak glede na to, da se mi zdi, da zelo počasi korakamo in na področju splošne LGBT zdravstvene oskrbe in da se šele zdaj počasi začenjajo premikati neka LGBT gibanja izven Ljubljane, da, da bo še kar trajalo, pred nam bo uspelo naslavljati te zadeve. Predlagam, da si preberete raziskavo, zato ker ni nam uspelo vsega tega podrobno naslavljati, smo pa dosti krat preverjali stvari tudi potem na podlagi starosti, na podlagi kraja, na podlagi spola, na podlagi specifičnih demografskih skupin. Tako da, kolikor smo imeli dovolj podatkov, smo skušali razdeliti. Je pa bila to pač prva raziskava na tem področju in smo šele nekako potipali, kaj se sploh dogaja in kje, kje bi se še dalo več ugotoviti. Ja, kar se tiče izobraževanja, bi mogoče samo najprej tebe, Zara, vprašala, kako je zdaj v vaših študentskih letih, ker si vseeno nekaj let za mano, pa je mogoče že kaj boljše, drugače, kot je bilo pri nas, da ne popljuvam čisto svoje izobrazbe na tem področju. V resnici bi rekla, da zelo dvom, da je že boljš, oziroma si, kakor ti veš, pa če vse je prostovoljno, se pravi, če si pripravljen, se da najdeti kakšne tečaje, se da najdeti tudi ta projekt virus, vse trud delati na tem področju, ne? Tudi se deluje nekaj s kvarterjem. Zdaj mislim, da ima tudi celo transakcijo s posebej neko predavanje v, zapravo za študente medicine v maja, marca. Ampak v resnici je pač to vse to prostovoljno. Se pravi, je LGBT teme so nasplošno vzete kot nekaj, kar delaš v prostem času, oziroma če se ti da, ne, ne nekaj, kar bi mogel biti del izobrazbe vsakega študenta. Ne. Ne vem, kako je bilo točno pred leti, no, ampak trenutno še zmeri nekako tako deluje. Ja, nekako tako je bilo tudi pri nas. Se pravi, vse smo delali v prostem času in preko projekta Virus. Vabili smo Legibitro, da pač članom, oziroma če bi še kdo drug izmed projekta Virus želel poslušati o LGBT skupnosti, ampak to je pa to, enkrat na leto smo nekoga povabili, prišli so tisti ljudje, ki so pač želeli, ki jim je bilo to v interesu, se pravi v popoldanskem času kot neko ekstra predavanje, obvezno pa ni, sicer nas učijo komunikacije nasploh, ker pač veliko je manjšinskih skupin, različne vere, različne spolne usmerjenosti in pač nam dajo te neke osnove, da pač imamo nek profesionalizem in da pač vse ljudi obravnavamo enako, ampak tega je vsekakor premalo, še posebej premalo poudarka na profesionalizmu in mislim, da bi tega moglo biti nasplošno na faksu več. Kar se tiče tega, kako se odzove zdravnik, to je res odvisno od vsakega posameznika, tudi koliko so sami profesionalni, če res obravnavajo vse ljudi pač enako, je to, aha, dobro, pač še en podatek, no big deal, ne, gremo dalje. Je tudi veliko zdravnikov, pripadnikov LGBT skupnosti, sicer se tega ne obeša na veliki zvon, živjo, ampak tako no, kar vemo o odzivih je pač izpričevan, jaz ne moram govoriti za vsakega zdravnika, vem pa, mislim, kot vidim, opažam, pač smo ljudje s srcem in ni nam vseeno za paciente in načeloma večinoma ne bi bili v redu odzivi. Ampak ja, ni nekega ustaljenega izobraževanja, moglo bi biti. Tudi zato nameravamo mi zdaj pač narediti neko izobraževanje za
tiste, ki so že zdravniki, ki so že medicinski tehniki, sestre, karkoli, ker pač tega res primanjkuje. Mogoče sem tudi, da ja, definitivno že od začetka projekta je ta stran tudi nekaj, kar pač imamo v planu, ko bo možno, v smislu pač dati te podatke zdravnikom za to, da ko se srečajo s pacienti, imajo neke pač neka pričakovanja, neke predstave, da jih ne preseneti, da ne zmrznejo. Pač že od začetka projekta je bil ta aspekt del motivacije, pač v bistvu opolnomočiti tudi ginekologe, da pač imajo dovolj podatkov, da se lahko primerno odzove, da ni to prvič v življenju, ki slišijo, da trans osebe obstajajo ali pa prvič v življenju, ko jim pade na misel, da mogoče pa obstajajo biseksualke v nemonogamnih zvezah. Ja, definitivno je to področje, ki ga tudi želimo nasloviti, ampak veliko želimo nasloviti in časovnic ne obljubljamo. Ja, pač res je to prvi korak, ampak si želimo delati na tem. Iz tega je izhajala ta raziskava. Zdaj tukaj v četu name ni nihče več naslovil nobenega vprašanja. Še vedno lahko, pa spet lahko se še kdo oglasi prek kamere ali mikrofona, drugače pa lahko tudi počasi zaključimo. Mogoče počakamo še malo, če se kdo pogumi. Ok, izgleda, da ne. Seveda ste še vedno dobrodošli, da nam pišete na kamorkoli od kvartirja, kakor sem prej omenila, Facebook, Instagram, e-mail, karkoli. Vas zanima glede tega, na naši spletni strani lahko najdete celotno poročilo. Bomo tudi v event zdajle po dogodku objavili to direkten link na to poročilo. In to je to. A ima še kakšno za dodatke? Ne? V redu. Potem pa smo končale. Najlepša hvala vsem, da ste se odeležili tega dogodka in se vidimo na še kakšnem. Lepo se imejte. Nasvidanje.